Prva knjiga kraljev, prvo poglavje. Kralj David pa je bil že star in prileten in pokrivali so ga z odejami, a se ni ogrel. Zato so mu rekli njegovi služabniki: Poišče naj se za mojega gospoda, kralja, mlada devica in naj stoji pri kralju in mu bodi strežnica ter spi v njegovem naročju, da se ogreje moj gospod kralj. In iskali so lepe mladenke po vseh Izraelovih krajih in najdejo sunamljenko Abisago ter jo pripeljejo k kralju. Mladenka pa je bila zelo lepa in postala je strežnica kralju in mu je služila, a kralj je ni spoznal. Tedaj se je Adonija, Hagitin sin, povzdignil rekoč: Jaz bom kraljeval. In oskrbi si voz in konj in 50 mož, ki naj bi tekali pred njim. In njegov oče ga nikdar ni užalil, da bi mu bil rekel, zakaj si storil tako. Bil je pa tudi mož zelo lepe postave in rojen je bil po Absalomu. In posvetoval se je z Joabom, z Zervijinim sinom in z duhovnikom Abijatarjem, in ona sta mu pomagala, hodeč za njim. Toda duhovnik Zadok in Benaja, Jojadov sin in prerok Natan in Simej in Rej in vojščaki, ki so bili Davidovi, niso bili pri Adoniju. In Adonija pokolje ovac in volov in pitancev pri kamnu Zoheletu, ki je tik studenca Rogela, in povabi vse svoje brate, kraljeve sinove in vse Judove može, kraljeve služabnike. Toda preroka Natana in Benaja in vojščakov in Salomona, svojega brata, ni povabil. Tedaj govori Natan Batsebi, Salomonovi materi, rekoč: Ali nisi slišala, da je zakraljeval Adonija, Hagitin sin, in David, naš gospod, ne ve za to? Sedaj pa pridi, daj, da ti svetujem, da bi rešila življenje sebi in svojemu sinu Salomonu. Pojdi in stopi kralju Davidu in mu reci: Ali nisi, moj gospod kralj, prisegel meni, svoji dekli, in rekel: Salomon, tvoj sin, bo kraljeval za menoj in on bo sedel na mojem prestolu. Zakaj torej kraljuje Adonija? Glej, ko boš tam še govorila s kraljem, pridem tudi jaz noter za teboj in potrdim tvoje besede. In Batseba pride k kralju v čumnato. Kralj pa je bil zelo star in sunamljenka Abisaga je stregla kralju. In Batseba se pripogne in stori poklon kralju. In kralj vpraša: Kaj želiš? Ona mu pa reče: Moj gospod, ti si prisegel pri gospodu, svojem bogu, svoji dekli. Salomon, tvoj sin bo kraljeval za menoj in on bo sedel na mojem prestolu. In sedaj, glej, Adonija kraljuje, in ti, moj gospod, kralj, ne veš tega. In je zaklal obilo volov in pitancev in ovc, ter je povabil vse kraljeve sinove in Abijatarja, duhovnika, in Joaba, poveljnika vojske, a Salomona, tvojega hlapca, ni povabil. Ti pa, moj gospod, kralj, oči vsega Izraela se ozirajo vate, da jim poveš, kdo bo sedel na prestolu mojega gospoda, kralja, za teboj. Sicer se zgodi, ko bo legel moj gospod, kralj, k svojim očetom, da bodo šteli mene in mojega sina Salomona kakor dva grešnika. In glej, ko še govori s kraljem, pride prerok Natan. In naznani jo kralju rekoč: Glej, prerok Natan. In ko stopi pred kralja, se pokloni pred kraljem z obrazom do tal. In Natan reče: Moj gospod kralj, ali si ti rekel, Adonija bo kraljeval za menoj in on bo sedel na mojem prestolu? Kaj ti danes je šel dol in zaklal obilo volov in pitancev in ovac, ter je povabil vse kraljeve sinove in poveljnike vojske in duhovnika Abijatarja. In glej, jedo in pijejo pred njim ter govore: Živel kralj Adonija. Mene, tvojega hlapca in duhovnika Zadoka in Benaja, Jojadovega sina, in tvojega hlapca Salomona ni povabil. Ali se je ta stvar napravila po mojem gospodu, kralju? Pa nisi oznanil svojim hlapcem, kdo bo sedel na prestolu mojega gospoda, kralja, za njim? Na to kralj odgovori in reče:
pokličite mi Batsebo. In ona stopi pred kralja in se postavi pred njim. In kralj priseže in veli, kakor res živi gospod, ki je rešil mojo dušo iz vseh nadlog, kakor sem ti prisegel pri gospodu Izraelovem Bogu, rekoč, Salomon, tvoj sin, bo kraljeval za menoj in on bo sedel na mojem prestolu na mesto mene. Res, tako storim danes. Tedaj se pripogne Batseba z obrazom do tal in stori kralju poklon, te reče, naj živi moj gospod, kralj David, vekomaj. In kralj David veli, pokličite mi duhovnika Zadoka in preroka Natana in Benaja, Jojadovega sina, in pridejo pred kralja. In kralj jim veli, vzemite seboj hlapce svojega gospoda in dajte Salomonu, mojemu sinu, jezditi na mojem mezgu, ter ga pelite dol Gihonu. In tam naj ga pomazili ta duhovnik Zadok in prerok Natan za kralja Izraelu in trobite na trobento te recite, naj živi kralj Salomon. Potem pojdete gor za njim in on pride sem ter sede na moj prestol, zakaj kraljeval bo na mojem mestu in jaz sem ukazal zanj, da bodi vojvoda Izraelu in Judi. In Benaja, Jojadov sin, odgovori kralju in reče, amen, gospod, bog mojega gospoda kralja, naj reče ravno tako, kakor je bil gospod z mojim gospodom kraljem, tako bodi Salomonom in poveličaj mu prestol bolj, kakor ga je poveličal mojemu gospodu kralju Davidu. Duhovnik Zadok, torej in prerok Nataj in Benaja, Jojadov sin in keretejci in peletejci gredo dol, ter posade Salomona na mezga kralja Davida in ga peljejo v Gihonu. In duhovnik Zadok vzame rok z oljem iz šotora in pomazili Salomona. In zatrobijo na trobento in vse ljudstvo kliče, naj živi kralj Salomon. In vse ljudstvo je šlo gor v mesto za njim in množica je godla na piščali in se veselila z velikim veseljem, da je zemlja odmevala od njihovega glasu. In Adonija in vsi gostje, ki so bili z njim, zaslišijo to, ko so končali pojedino. In ko Joab čuje glas trobente, reče, čemu je ta šum v mestu, kakor ob vstaji? Ko še govori, glej prispejo Natan, sin duhovnika Abijatarja, in Adonija reče, pridi sem, kaj ti vrv si mož in neseš dobro poročilo. In Jonatan odgovori in reče Adonijo, v resnici je naš gospod, kralj David, postavil Salomona za kralja. In kralj je z njim poslal duhovnika Zadoka in preroka Natana in Benaja, Jojadovega sina, in keretejce in peletejce in so ga posadili na kraljevega mezga in duhovnik Zadok in prerok Natan sta ga pomazilila za kralja pri Gihonu. In prišli so gor tam z veseljem, da se je mesto razburilo. To je šum, ki ste ga slišali. In Salomon je že tudi zasedel prestol kraljestva. In vrh tega so prišli kraljevi hlapci blagoslavljati našega gospoda, kralja Davida, govoreč. Tvoj bog naj stori Salomonovo ime bolj sloveče, kakor tvoje ime, in poveliča njegov prestol bolj, kakor tvoj prestol. In kralj se je poklonil Bogu na svoji postelji. In kralj je tudi rekel takole. Hvaljen bodi gospod, Izraelov Bog, ki mi je dal danes sedečega na mojem prestolu, da moje oči to še vidijo. In vsi Adonijevi gostje se prestrašijo ter vstanejo in odidejo vsak svojim potom. Adonija pa, boječ se Salomona, vstane in odide ter se oprime oltarjevih rogov. In povedali so Salomonu rekoč, glej, Adonija se boji kralja Salomona, in glej, drži se rogov oltarja in govori, naj mi priseže danes kralj Salomon, da ne ubije svojega hlapca z mečem. In Salomon veli, če se izkaže vrlega moža, mu las ne pade z glave na tla. Če se pa hudoba najde pri njem, mora umreti. Pošle torej Salomon in ga pripeljejo od oltarja. In pride ter se pokloni kralju Salomonu in Salomon mu reče, pojdi v svojo hišo.